Boni za gorivo 1984. Dolg Jugoslavije v tujini se je od sredine do konca 70. let več kot podvojil. Sredi 80. pa se je povečal na 20 milijard dolarjev. Po Titovi smrti je Jugoslavija vstopila v obdobje tako imenovane gospodarske stabilizacije, s katero naj bi uredila in uravnovesila gospodarstvo. Tedanja vlada je poskušala premagati krizo, med drugim z manjšo osebno porabo, zato je omejila uvoz surovin za proizvodnjo izdelkov široke porabe in tudi teh izdelkov. Začelo se je obdobje pomanjkanja številnih najosnovnejših izdelkov, pa tudi bencina. Še pred Titovo smrtjo je vlada maja 1979 uvedla omejitev vožnje z osebnimi avtomobili na par-nepar. Ob določenih dneh so lahko vozili osebni avtomobili s parno ali neparno številko na koncu registrske tablice. V Sloveniji so se zaradi tega ukrepa ljudje odločali za nakup drugega avtomobila in tako je bilo leta 1979 prvič registriranih 7.000 osebnih avtomobilov več kot leto prej. Ta restriktivni sistem je veljal kratek čas, saj je vlada že oktobra 1982 uvedla bone za nakup goriva za zasebno uporabo. Boni so bili izdani v vrednosti 5, 10, 20 in 50 litrov goriva. Na voljo so bili boni za bencin in dizel. Boni so bili opremljeni z vodnim znakom SFRJ, na filigranski papir pa jih je natisnila tiskarna v beograjskem Topčideru. Ob nakupu goriva, ki ga je kupec plačal po redni ceni, je moral črpalkarju oddati bon za ustrezno količino goriva. Lastnik avtomobila je prejel bone za 40 litrov goriva mesečno. Boni so ostali v veljavi do konca leta 1984.